Ljuja, pred nami je že peti trening za zgornji del telesa. Si lahko misliš, kako hitro čas teče? Pred nami je tretji sklop ogrevanja in sicer kar začnimo. Predstavljamo si, da imamo v rokah kolebnico in čist nežno poskakujemo v zrak. Pri tem smo pozorni še, da imamo odprt prsni koš in rahlo bomo začutili naša ramena, kako se počasi poleg nog ogrevajo. Če imate pravo kolebnico, ni tudi čist nič narobe, če jo zraven vključite. Drugač pa uporabite svojo domišljijo. Tako. Nadaljujemo s podhoki iz leve na desno nogo. In za trenutek zadržimo, da ujamemo ravnotežni položaj. Pomaga nam, če gledamo ves čas v eno točko, imamo stisnjene trebušne mišice in na ta način bistveno lažje ustvarjamo in ohranjamo fokus. Super. Naslednja vaja, kar nadaljujemo s poskokci in sicer bojo zdaj sonožni. Kljub temu, da se bližamo poletju in te smučarske skoke običajno privlečemo na plan šele septembra, ni čisto nič narobe, če jih delamo tekom celega leta. V primeru, da je vaja pretežka, lahko samo prestopate iz ene noge na drugo. Tako. Odročimo, stisnemo trebušne in se lotimo še druge vaje. In sicer križamo roke in noge. Na ta način bomo ogreli dodatno še ramenski del. In naše notranje stegenske mišice. Kar nadaljujmo. Tokrat bomo delali sklece na kolenih z rahlim poskokom. Naslednja vaja je ugib komolca. Tokrat malenkost bolj izolirano. Potrebujemo stol. In eno utež. Sedamo se na rob stola. Desno nogo pomaknemo malenkost bolj navzven. In komolec desne roke naslonimo ob notranji del stegna. Utež spustimo navzdol proti tlom. Vdihnemo in z izdihom dvignemo utež navzgor proti naši bradi. Vajo ponovimo še z drugo roko. Naslednja vaja za rame. In sicer potrebujemo lahko težke. Vdihnemo in z izdihom izmenično dvigujemo roke visoko v zrak. Tudi pri naslednji vaji za naše hrbtne mišice potrebujemo utežke. In sicer se spustimo čisto v rahu predklon, roke potisnemo naprej, vdihnemo in z izdihom dvignemo ročke visoko proti zraku. Poskušamo močno aktivirati naše mišice med lopaticami, in zraveno enakomerno dihati.
In še zadnja vaja, iztek komolca na tleh, tokrat težja različica od zadnjič. Zadnjič smo postavili dlani pod linijo ramen, tokrat jih postavimo malenkost bolj naprej. In še kolena približno 10 cm nazaj. Spustimo se na tla, vdihnemo in se z izdihom odrinemo od podlage. Pa smo prišli skoraj do konca. Zdaj nas čakajo še samo vaje za raztezanje zgornjega dela telesa. Pa kar začnimo. Prste prepletemo, jih obrnemo stran od sebe in roki nežno potisnemo navzgor proti stropu. Na kar se čisto počasi in z občutkom nagnemo v eno stran, zadržimo nekaj sekund, se počasi zravnamo in vajo ponovimo še na drugo stran. Super. Zdaj bomo raztegali našo nadlahtno mišico in sicer na ta način, da komolček pokrčimo in ga z nasprotno roko čisto nežno potisnemo nazaj med lopatice. Lahko še glavo nežno potisnete nazaj in tako boste začutili še boljši razteg. Brez kompliciranja samo zadaj preprimete in roko spet nežno potisnete nazaj. Odlično. Zdaj pa dlani prepletemo zadaj, odpremo prsni koš in roke čisto počasi nežno dvignemo stran od zadnjice proti stropu. Ne pretiravajmo, vajo delamo z občutkom in jo prilagodimo svoji lastni gibljivosti. Tako. Raztegnimo še prsne mišice na drugačen način. Obrnemo dlani nazaj, da gledajo palci proti steni. In počasi nežno potisnemo roke nazaj, začutimo razteg prsnih mišic in zraven lepo in umirjeno dihamo. Super. In smo zaključili. Se vidimo!